Čau, danes bomo delali jurčkov namaz. Za moje pojme so gobe res premalkrat na našem jedilniku. Zakaj? Ker so ekstremno zdrave. Ko si malo pogledate po netu, pa kakšen dober dokumentarc, boste pogruntali, da so neverjetno dobre za imunski sistem, za prebavo, za ni da ni, pljučna obolenja, marsikaj pozdravijo gobe. In dejansko bi jih mogli večkrat jesti. Če jih ne najdete v naravi, jih pejte kupati v trgovino. Drugače si pa pejte pogledati kakšno stran, kot je gobnjak, oni res obvladajo gojenje gob, od šitakijev do lion's mane, in še marsikakšno eksotično gobo, ki ima polhen enih teh zdravilnih stvari. Ker jih trenutno res ni tehle naših najboljših gobic jurčkov, ki jih vsi poznamo, sem tele kupil v Cool House-u. Zmrznjene, prihajajo iz Črne gore. Zdaj preden jih pripravljamo, ene pol ure prej, uro prej damo zmrzovalnika, da se malo talijo. Pod vodo jih splaknemo, te lahko, ponovadi se z gobam to ne počne, malo jih očistimo in so že pripravljene za rezanje. Se pravi na neke polcentimetrske rezince. Jurčke, česen pa čebulo bomo prepražili. Zato sem zdaj prepravil še čebulo, pa nasekljal česen. Tukaj ne rabite biti prav natančni, ker bomo vse skupaj na konc itak vrgli v blender. Uporabljali bomo še maslo. Maslo mora biti mehko, zato če smo pozabili ga prej dati iz hladilnika, imamo eno dobro finto. Vržemo ga v vrečko in z roko poteptamo. Zaradi trenja se takoj stopi. Se pravi, na hitro bomo popražili čebulo. Naslednja stvar, ko jo vržemo noter, so jurčki. Jurčke lahko jemo tudi surove, zato jih ne bomo prav dolgo pražili. Ni to, da dobimo še malo več tistega okusa ven iz njih. Na koncu not vržemo še česen, glih toliko, da zadiši. Po 3 minutah imamo zadevo pripravljeno. Postrgamo vse do konca, ker ti si je najboljš. Zdaj gre pa vse skupaj v blender. Ostane nam še maslo od prej, gobice, s čebulo in česno, poper, nič parac s poprom, olivno olje, sol, pa malo drobnjaka. Evo, vse skupaj zblendamo. Evo, ker je konsistenca ta prava, bom dal jaz tole kar tele vrečke za ukrašvati torte, da bo vse skupaj malo lepši spadil. Ja, upamo. Zaradi masla pa olivnega olja je glih prav mazal. Takole, popekl sem kruhke. Zdaj bomo pa še podekorirali s temle jurčkovim namazom. Ker jo mare pa te. Za okus
smo dali zraven še malo origana. Evo, 15 minut pa smo finiširali zelo dobro, okusno in zdravo jed. Vse vem, kaj najdete jurčka, ga morate res dobro izkoristiti, ampak s tem namazom ste res zadeli terno. Namaz je res tak mehak pa maslen. Tiste začimbice, poper, čebula, česen, sam še malo dvignejo okus. Pa res tak zemljski, prav po jurčkih, kaj da bi sred gozda. Res dobro.